tako se pravi, pride šef, ja. Pa te začne ali pa nekdo in te začne razkuriti, nisi tega naredil, nisi unga naredil, ja. Tako naprej. Najbolj običajne reakcije je, da se ti živci seveda unamejo, ja. Da postane živčen in da odreagiraš negativno na šefa, ampak to bo zagotovo tako. Slabo pomenilo za tvoj dolgoročno obstoj. Ne bo pa to dobro, da vse požreš dol. Kaj narediti v tistem seveda, momentu? V tistem trenutku lahko uporabljamo samo neke krajše relaksacijske tehnike, s katerimi si pomagamo. Ne? Seveda, kadar je napetost izjemno visoka, je včasih to težko narediti. Ne? Zato je treba biti vnaprej pripravljen. To pomeni, ko jaz vidim, da bo prišlo do konfliktne situacije, ki se lahko zgodi, lahko bo zelo stresna, zelo neprijetna situacija. Če sem jaz vnaprej pripravljen na to situacijo, bo to bistveno manj dvignilo ali pa bistveno manj razjezilo mene in se bom znal obvladati. Ne? Ampak v tistem trenutku pa predvsem lahko izkoristimo izključno znanje relaksacijskih tehnik dihanja, s katerimi si recimo za njih 30% zmanjšamo napetost.